obisk Generalnega konzulata Republike Slovenije v Monoštru. Ekumenski sprehod v Murski Soboti. Gledalke in gledalci, lepo pozdravljeni v današnjih dogodkih. Obiskali smo Porabje ter se potepali po Murski Soboti. Zato ostanite z nami. V minulem tednu smo se mudili v Porabju. Obiskali smo generalno konzulko Republike Slovenije v Monoštru, Dubravko Šekoranja, ki nam je zaupala, kakšne načrte ima za letošnje leto. Generalna konzulka Republike Slovenije v Monoštru, Dubravka Šekoranja, prav prijazen dober dan. Dobar dan, dobrodošli na našem konzulatu. Hvala za sprejem. Sedaj ste vi na tem mestu že kar nekaj mesecev, torej ste že pobliže spoznali tako Porabje kot porabske Slovence, tukaj delujoče organizacije. Kakšni so nekako prvi vtisi sedaj, ko malo bolj poznate to vašo delovno okolico, bova rekli? Ja. Ja, generalni konzulat tukaj v Monoštru je v bistvu pristojen za dve obmejni mađarski županiji, to je županija Zala in železna županija. Na tem področju si prizadevamo krepiti odnose in vsestransko sodelovanje med mađarsko in slovensko stranjo, ampak nekako ključna naloga našega konzulata je in poslanstvo našega konzulata je nekako skrb za slovensko narodnost v Porabju in podpora vsem njenim prizadevanjem na vseh področjih za ohranjanje jezika, kulturnega izročila, gospodarskega razvoja na vseh področjih, ki so v njihovem interesu. Verjetno ste imeli kar nekaj srečanj, sestankov, tako s predstavniki teh županij, kot ste izpostavili, pa organizacijami, tudi z šolskimi organizacijami, torej predstavniki šol. Kakšni so nekako težave, ki jih izpostavljajo morda za začetek? Zdaj od mojega prihoda konec avgusta res je, opravila sem številne pogovore, najprej tukaj v Porabju z lokalnimi predstavniki mađarskih oblasti, pa tudi z vsemi predstavniki manjšinskih organizacij, šol, društev, župani slovenskih naselij. Tudi sem bila v županiji, na sedežu železne županije v Sombotelu. Tam sem tudi opravila pogovore z univerzitetnim centrom, zlasti s predstavniki katedre za slovenski jezik. In zdaj letos sem se odpravila tudi v županijo Zala, prav včeraj sem bila na obisku v županiji Zala. Zdaj ti prvi pogovori me res navdajajo z optimizmom. Slovenska skupnost je trdoživa, je dobro organizirana, predvsem je pomembno, da manjšinske organizacije delujejo složno, da se med sabo dopolnjujejo. Težave so vedno, ne? Ampak nekako upam, da za skupnimi napori, za skupnim delom, da bomo tudi različne težave, ki se pojavljajo v življenju manjšine, rešili. Zlasti so odprte vprašanja na področju šolstva, kje primankuje učiteljev in tudi si naš konzulat močno prizadeva, da bi spodbudil mlade pripadnike skupnosti, da se vključijo v aktivnosti slovenske skupnosti in tudi jih spodbuja k učenju slovenskega jezika. Tako da bomo zelo kmalu organizirali en dan na gimnaziji Monošte, to bo 1. februarja in v tem okviru se bodo predstavila katedra v Sombotelu, ker tudi slovenskih študentov na tej katedri primankuje. Ponavadi pa po zaključku študija se oni zaposlijo na tukajšnjih dvojezičnih osnovnih šolah in ostanejo v regiji. Tako da naš cilj je zlasti motivirati mlade, da bi našli perspektivo v regiji in da bi ostali tukaj na rodni grudi. Kako pa je kaj z razvojem gospodarstva tukaj na tem območju? Ja, razvoju gospodarstva se posveča velika pozornost. Kot veste, je Porabje gospodarsko
bi rekla, nekako degradirano področje, saj je bilo dolgo časa izolirano zaradi železne zavese in drugih zgodovinskih okoliščin. In temu se posveča velika pozornost tako z mačarske strani, kot zlasti za slovenske strani. Na mačarski strani obstaja en program za razvoj Porabja, slovenska stran pa je oblikovala en program za gospodarski in družbeni razvoj slovenske skupnosti v Porabju. In sem vesela, da v okviru obeh programov projekti lepo potekajo in se Porabje tudi gospodarsko razvija. Zdaj, konec leta 2023, ob obeležitvi 25. obletnice konzulata in tudi Slovenskega kulturnega informacijskega centra Lipa, je Porabje obiskal državni sekretar na Slovenskem ministrstvu za gospodarstvo, gospod Dejan Židan. In takrat si on ogledal projekte, ki se izvajajo iz sredstev tega slovenskega gospodarskega programa. In moram reči, da so zelo lepi projekti in smo zadovoljni s tem, kako se projekti izvajajo in kako slovenska skupnost sodeluje v teh projektih. Zelo aktivna so društva, tudi združenja, ki nekako v spredje dajejo pomen porabskih Slovencev, tudi njihove aktivnosti. Kar nekaj kulturnih društev je takih, ki preko svojega delovanja tako ohranja živo, torej slovensko pa porabsko domačo besedo, tudi navade, šege, kulturo. Ja. Zato skrbi Zveza Slovencev na Mačarskem. Pod njenim okriljem delujejo številna kulturna društva. To so zlasti pevski zbori, ki so zelo dobri in sodelujejo tudi na različnih prireditvah v Sloveniji, ne samo v Porabju, tudi se udeležujejo različnih mednarodnih tekmovanj pevskih zborov, prav tako folklorna društva, otroci so tudi aktivni. Tako da ja, kulturno življenje v Porabju je zelo pestro. Verjetno z takšnimi in drugačnimi društvi sodelujete tudi sami ob raznih aktivnostih in dogodkih. Seveda, ja. Sodelujem, udeležujem se tudi njihovih prireditev. In evo, zdaj prva taka priložnost bo ob 8. februarju, dnevu slovenske kulture, ko načrtujemo skupaj z Zvezo Slovencev na Mačarskem večjo prireditev, tako da se veselimo temu. Takoj pa po tej prireditvi bodo Monoštor obiskovali tudi kurenti, tako da, ki tradicionalno prihajajo v Porabje vsako leto, ampak to je vedno en poseben dogodek tukaj v Monoštru. Prej ste izpostavili, da imata tako Slovenija kot Mačarska na voljo razno razne projekte, ki dajo manjšinam tukaj poseben poudarek. Kaj pa sodelovanje med obema državama na področju teh projektov, mora biti tudi kakšnih drugih aktivnosti? Kako vi gledate na to sodelovanje? Je dobro, se dopolnjuje, se med sabo dogovorijo, pogovorijo, kaj je koristno? Sodelovanje med Slovenijo in Mačarsko kot dvema sosednjima državama je zelo razvito, zelo dobro. Dialog, politični dialog in tudi sodelovanje na različnih področjih poteka in se razvija. Naprimer, prav danes je na obisku v Sloveniji skupina prijateljstva s Slovenijo v mačarskem parlamentu, tako da, ki se je ustavila tudi v Porabju, dan pred obiskom v Ljubljani in vrstijo se obiski, redno politični predstavniki, ki potujejo v Budimpešto, se ustavljajo tudi v Porabju, obiščejo slovensko skupnost, tudi v Prekmurju, ki obiščejo mačarsko skupnost v Sloveniji. Obe državi sta soglašata, da je temu področju potrebno posvetiti posebno pozornost, zlasti, da bi se razvila neka gospodarska osnova za nadaljevanje življenja prebivalcev tega območja, saj je znano, da se ljudje, ki živijo tukaj v Porabju, zaposlujejo zlasti v Avstriji, ker so tam boljše plače. Podobno je tudi v Pomurju na slovenski strani, tako da so to neki skupni izzivi, ki s skupnimi močmi ta regija tudi naslavlja.
Včeraj sem bila na obisku v županiji Zala in sem se pogovarjala s predstavniki Zalske gospodarske zbornice in so posebej izpostavili odlično sodelovanje s Pomursko gospodarsko zbornico in skupne projekte, zlasti na primer na področjih, kot so karierni razvoj, vprašanje zaposljivosti, pomankanja delovne sile in sem vesela, da imajo veliko skupnih projektov in programov, ki naslavljajo ta področja. Torej, je posluh za aktualne probleme in težave na obeh stranih meja? Ja, tako ja, je. Pa glede vaših aktivnosti za letošnje leto, kaj imate v načrtu, kaj vas čaka v letu 2024? V letu 24 nas čaka zelo, zelo veliko dogodkov, prireditev, obiskov in če vam po pravici povem, ne vem točno, kje bi začela, ker se bodo zvrstili že zdaj kmalu, kot rečeno, konzulat je dal pobudo za predstavitev slovenske katedre na univerzitetnem centru v Sombotelu, to bo zdaj 1. februarja, potem sledi slovenski kulturni praznik, pričakujemo tudi visoke obiske iz Slovenije, pomlad bo nekako namenjena gospodarskemu razvoju, izvedbi različnih projektov na tem področju, tudi kulturi, letos bo organiziran porabski dan, potem bomo praznovali državni praznik kot vsako leto, poleti se načrtuje spet likovna kolonija tukaj v Manoštu, mednarodna likovna kolonija, katere se udeležujejo likovni umetniki iz Slovenije, Mačarske, Avstrije, Hrvaške in tudi drugih evropskih držav. Gostili bomo tudi na generalnem konzulatu. Jeseni bomo nadaljevali z različnimi aktivnosti na različnih področjih, od kulture, različnih razstav, do politične ravni. Pričakujemo visoke obiske, tudi obiske na najvišji ravni uporabil. Tako da letošnje leto bo res pestro. Potem vam pa na tem mestu želimo uspešno delo, uspešno izpolnjene, zastavljene cilje. Ob bližajočih dogodkih pa se seveda znova srečamo. Dubravka Šekoranja, generalna konzulka Republike Slovenije v Manoštru. Najlepša hvala za prijazen klepet in sprejem tukaj pri vas. Najlepša hvala tudi vam za obisk. Med 18. in 25. januarjem je potekal teden krščanske edinosti, ki je letos nosil naslov Vi ste priče teh reči. Ob tem so se v Murski Soboti na ekumenskem sprehodu srečali predstavniki različnih cerkva. Škof evangeličanske cerkve Leo Novak, superintendent Zveze slovenskih evangelijskih cerkva Daniel Grabar, murskosoboški škof Peter Štumf in mariborski paroh Milan Jovanovič so se v minulem tednu že tretjič podali na ekumenski sprehod po Murski Soboti. Gre sicer za tradicijo, ki sega dobrih 100 let nazaj. Začeli so jo takratni židovski rabin, katoliški dekan in evangeličanski duhovnik tukaj v Murski Soboti, z namenom, da bi za svojim druženjem in pa pogovorom ter skupnim sprehodom po Murski Soboti tudi občane Murske Sobote seznali z tem, kako pomembno je, da živimo skupaj v strpnosti, v medsebojnem spoštovanju in pa prijateljevanju. V Prekmurju so predstavniki različnih cerkva odločeni, da že vrsto let tako poskušajo hoditi skupaj na poti oznanjevanja Kristusa in edinosti. Zato tudi današnji skupnostni sprehod po Murski Soboti dejansko pomeni to, da imamo voditelji teh cerkva tukaj v Prekmurju, kot vse tja do Štajerske, do Maribora, zelo, zelo veliko odgovornost in krati tudi zavezo drug z drugim, da skupaj hodimo po poti vere in tudi te naše medsebojne edinosti. In da vsakodnevno poskušamo drug drugemu tudi pomagati, da v tem ne samo, rekli, vzdržimo, ampak predvsem tudi uspevamo na način, da je to pričevanje ljudem, kako naj tudi oni hodijo za nami.
Kljub razlikam, ki jih imajo posamezne vere med seboj, je ekumenski sprehod potrditev, da vsi živimo skupaj, spoštujemo drug drugega in ohranjamo prijateljske odnose, tako verniki kot predstavniki cerkva. Želimo pokazati, da se znamo pogovoriti, da ob svojih prepričanjih iščemo tisto, kar nam je skupno in na tak način tudi sami za svojim osebnim zgledom pokazati, da ko človek najde voljo, ko človek najde dobre temelje, je možno veliko stvari, kdaj celo spremeniti, postaviti drugače, predvsem pa v tem zahtevnem času pokazati tisto človečnost, medsebojno ljubezen, kateri smo v evangelijih pozvani in ki Sveto pismo pravzaprav postavlja kot temelj naših medsebojnih odnosov. Najprej ljubezen do Boga, ljubezen do bližnjega in če ni medsebojnega spoštovanja, sodelovanja, potem zelo težko govorimo, da sploh na kakšen način izpolnjujemo ta del zahtev Božje besede ali pa ponudbe Svetega pisma, ki prihaja do nas. Z današnjim sprehodom želimo pokazati, da živimo na tak način, da je evangelij del naših prepričanj, del naših življenj in ta vera, ki jo gojimo Boga, nas ne razdvaja, ampak povezuje in omogoča, da tako na skupno pot krenemo kot prijatelji z zgledom, pozivom za naše someščane, vernike, ljudi, ki živijo okrog nas. Trem verskim voditeljem se je letos prvič pridružil še paroh Srbske pravoslavne cerkve v Mariboru Milan Jovanović, ki skrbi za eno najmanjših pravoslavnih skupnosti v Sloveniji. Tu, ko smo prišli v Prekmurje, jaz to vedno poudarjam, da je to najlepši del Slovenije, ne samo geografski, ampak ljudje so zelo odprti, zelo prisrčni, tako da ti sadovi, ki so tu že več kot 100 let, se pokažejo in se opazijo. Tako da še enkrat zahvala, res lepa gesta, ki bomo danes izvedli, ta nas prehod, tako da mislim, da je to mogoče prvič slišim za nekaj takega in me to res veseli, tako da sem še enkrat hvaležen, da sem del tega. S tem ekumenskim srečanjem so želeli javnosti v današnjem času prenesti posebno sporočilo. Na ta način bi radi v tem nemirnem času, ki vlada po svetu, spomnimo se samo vojne v Ukrajini ali pa nemirov v Gazi, vojno razmerje, ki divja tam, kako pomembno je, da se spoštujemo, da eden drugega cenimo, da ne glede na različna mnenja ali pa pristope ali pa tradicije, eden drugega sprejmemo v naše srce in tako skušamo skupaj oblikovati naše življenje, ki naj poteka v miru in medsebojnem spoštovanju. Sprehod so začeli pri evangeličanski cerkvi Martina Lutra v Murski Soboti, nadaljevali proti katoliški cerkvi Svetega Nikolaja in zaključili pri Binkoštni cerkvi. To je bilo za danes vse. Želimo vam prijeten dan ter se vidimo naslednjič.